bolj s katerim koli poslom nekako pač se ukvarjate, bi definitivno priporočila Žana, ker je res vrhunski marketinški strokovnjak. Recimo, evo, jaz sem ga vprašala, kako lahko izboljšam svojo spletno stran, nastop mi je takoj v eni minuti mi je dal, ne vem, najmanj 10 idej, tako da kar se tega tiče, je res vrhunski. Zdaj, če hočete pač poglobiti svoje znanje z področja marketinga, udeležite se Žanovih dogodkov, vrhunski so, ne boste razočarani, odšli boste polni znanja, dobre volje, seveda pa tudi ga priporočam kot mentorja. Tako da, lepo se imejte in srečno!